Tole, kar vidite na video posnetku, je Tekija v mestu Blagaj. Tekija pomeni verski objekt. Tole je zelo zanimiva turistična točka za turiste. Tukaj gre skoraj vsak. In tudi ta stavba, v katero bomo zdaj prišli, se pojavlja na največjih naslovnicah raznih turističnih vodičev. Evo, tole je zgrajeno v 15. stoletju. Zdaj gremo not pogledat. Aha, zdaj pa vidim tukaj tipa, ki mi bo težil. Si moram dati okol. Ker imam kratke hlače, pa ne bo ok. Tukaj je še izvir reke Bune. Zelo zanimiv izvir. Lejte, iz tele jame izvira. In menim, da ima zelo veliko vode, ven pride. Evo, zdaj gremo pa še hodno mojstru srečo probati, če mi bo težil. Moram tist gor, aha, se vso, mogoče me pa spregledal. Sazut se je potrebno. Tole malo odložim, da se naštimam. Dobro, da ima to GoPro vse te pripravce. Evo, to je ta objekt, to je služil, menda da je tukaj tudi neka znanost bila, pa ne vem kaj, to si lahko kje preberete. Na arabskem jeziku. Tukaj so najbrž jedli. Evo, tukaj se fino vidi izvir, še malo iz više. Lejte, tamle na tole, ki vidite na drug stran reke, iz tukile nastanejo te najlepše fotke, te same stavbe, v kateri se jaz zdaj nahajam. Seveda jaz, ko si tole pogledam, grem tudi na drugo stran in to posnemam. Tukaj, lejte, je neverjetna stena gor, več kot 100 metrov visoka. Prostor za lupetanje. Ne vem čisto točno, kaj to pomeni. Za klepetanje, nakladanje, ne vem.
še na balkonček. Tako, to bila hitra predstavitev tega zanimivega kraja, katerega se sigurno splača obiskati.